Živjo. Dobrodošli v novem vlogu. Danes vas peljem na eno lušno, kratko popoldansko prevetritev. Po dopoldanskih obveznostih, birokraciji in takih stvareh je tole, kar bomo danes naredili, najboljša možna poteza, da se vrnem domov, ono, najboljša verzija. Ready. Ok, prvi del oziroma ogrevanje je za mano. Danes sem se odločila, da se ogrevam dobrih 10 minut, znesel je cirka 13 minut. In na tem mestu bi vam povedala dva nasveta, ki se meni super obneseta. In sicer prva stvar, slečte se že preden se spotite, ker drugač, če zapiha ali pa na vrh, vas zna zazet, ker boste mokri. Druga stvar pa, ko se ogrevate, sploh če grete v klanc, na trail tek, ne se straš, če vam na začetku že fejst zraste puls, to je nekaj normalnega, telo se spravlja v neko delovno temperaturo in že, če bi po ravnem tekel, bi se na začetku vam dvignil puls, tukaj se vam zna pa še malo bolj. Itak, želite ga potem spraviti dol, se malo sprostite, malo zadihate in potem, ko ste ready za ta pravi trening, potem se pa zares začnejo rdeči obrati. Čisto bom pozabila povedati, ko danes počnemo. In sicer delali bomo vejo dva max ponovitve, kar pomeni, da bomo eno minuto šibali, eno minuto počivali, ampak počivamo tako, da pač hodimo. Tako da v ta klanc je to moram imeti. Tretje ponovitev, dokler še lahko govorim, vam povem, kak je plan. Minuto laufaš, minuto počivaš, tako da hodiš in to ponovimo petkrat, pa naredimo vmes 5 minut pauze in vse še enkrat. Če imate prekratek klanc, ponovite gor dol, sicer pa lepo do vrha. Šibam. Ok, živjo puls. Gajsten, ampak vam ne morem za vas priporočati. Če morate glavo odklopiti, tako je zihar. Je, pomemben update. Na kriški so štenge. Še dol, ker se včas kar vozim. Tako da štenge definitivno fejst ulajša. Ok, puls v malori, 3/4 cajta. Ampak, če se že vmes nisem mogla razgledati, imam pa zdaj top nagrado. Tako, mi smo prišli na Kriško goro, prilaufali smo gor. In mogoče je to en tak super način za klance, ki drugače poznate, so vam že mičkan monotoni in na tak način ne razbijete malo bolj to monotonost. Sicer vmes se navte razgledali, itak se bote pa na vrh. Tako da, jaz upam, da vam je bil tale nasvet za trening in izlet všeč. Napišite, če želite še kakve podobne trening ideje. Jaz se grem pa zdaj malo pogungati, ker Kriška je značilna po eni zelo taki lušni zadevici.